odtenki so majhne datoteke, ki jih spletna stran, ko ji to prvič dovolite, shrani na vaš računalnik. To so na primer jezik, v katerem se stran prikaže, velikost pisave, postavitev strani in tako naprej. Spletna stran lahko dostopa le do tistih piškotkov, ki jih je ustvarila sama, torej ne more dostopati do piškotkov drugih spletnih strani, niti ne do podatkov o tem, katere druge strani še obiskujete. Informacije so shranjene na vašem računalniku in ne na strežniku spletne strani, saj gre za vašo osebno izbiro. Ob vašem naslednjem obisku pa jih stran lahko prebere in se vrne v tako stanje, kakršnega ste si izbrali ob prvem obisku.